Sem Milena Štefelin, doma iz Spodnje Lipnice. Odločila sem se, da uporabljam računalnik, ker imamo že doma internetno povezavo in šla na Ljudsko univerzo. Moje ime je Išaka Sanu, sem iz Burkina Faso. Več kot 5 mesecev, kdaj iščem službo in vsi službo vidiš, da rabi, ne vem, končano osnovno šolo. Moje ime je Nika Manevski in stara sem 19 let. Pred kratkim sem se odločila, da se vpišem na CDI univerzo, kjer obiskujem gimnazijo. V krizi se je pokazalo, kako pomembno vlogo ima lahko izobraževanje odraslih. Ljudem, zlasti nizko kvalificiranim in starejšim delavcem, omogoča, da izboljšujejo svojo sposobnost prilagajanja spremembam na trgu dela in v družbi. The European Commission is willing to invest a lot of budget and support for the development of basic skills of European citizens, because we know that there are 70 million adults in Europe, which means 1 adult in 5 in Europe, which has only a very low level of basic skills. Da bi se lotili nadvse resnega družbenega problema, smo se na Andragoškem centru Slovenije skupaj z različnimi partnerji pridružili procesu uresničevanja prenovljenega evropskega programa za učenje odraslih. Pri tem smo se oprli na glavno sporočilo, da je treba vso pozornost posvetiti ljudem, ki imajo nizko izobrazbo, nizke kvalifikacije in so resnično potrebni pomoči. V 3 letih smo izpeljali 21 parad učenja, samo v zadnjem letu pa še 21 strokovnih dogodkov po različnih slovenskih krajih. Strokovni dogodki so bili torej namenjeni spodbujanju temeljnih zmožnosti odraslih in sicer smo se pri tem osredotočili na ranljive ciljne skupine, brezposelne, mlade, podeželsko prebivalstvo in priseljence. V Novem mestu so strokovnjaki pod drobnogled vzeli temo Mladi med šolo in zaposlitvijo. Ugotovitev našega dogodka je, da je potrebno ohraniti projektno učenje za mlajše odrasle, razvijati temeljne zmožnosti pri mladih tako v programu PUM kot tudi v formalnem izobraževanju, podbujati mlade k samostojnosti, samoiniciativnosti in podjetnosti in k razvijanju lastnega delovnega mesta, to se pravi ustvarjanje pogojev za to, da bodo imeli zaposlitev. V Mestni knjižnici Ljubljana so brezposelnim ponudili delavnice za razvoj zmožnosti, znanj in spretnosti potrebnih za delo. Ugotovili so, da so zmožnosti za delo neločljivo povezane z zmožnostmi potrebnimi za drugo plat življenja, kot je zabava, druženje, družina, kulturno udejstvovanje, prosti čas in podobno. Iskali smo tudi rešitve za probleme podeželskega prebivalstva. V Beli krajini se na težave z visoko stopnjo brezposelnosti odzivajo s spodbujanjem temeljnih zmožnosti podjetnosti in samoiniciativnosti na 3 ravneh. Na tej osebni ravni, koliko smo motivirani za delo na kmetiji. Pomembno je ožje okolje, lokalno okolje s svojimi razvojnimi strategijami in najbolj pomembno je pa seveda na ravni države, kako imamo spodbudno davčno okolje. Preden sem šla v tečaj, sploh nisem znala uporabljati računalnika. Največ uporabljam internet, od kuharskih receptov, zelišča, sigurno pa najprej za zdravje. Na Jesenicah imajo pri delu s priseljenci pomembno vlogo prostovoljci. Kosovka, ki se udeležuje tečaja slovenskega jezika, po 2 urah se pa vrne v svoje lastno okolje, kjer naprej govori v svojem materinem jeziku. To se pravi, da se ta temeljna spretnost ne razvija v zadostni meri. Vkolikor pa tukaj vstopijo prostovoljci, se pogovarjajo s to priseljenko, pa na ta način lahko krepi oziroma razvija to svojo sposobnost. Včasih ljudje začnejo govoriti angleško in pride včasih nekje in oče govori angleško, sploh nobenega ne razume angleško. Ker vem, kaj si želim, imam ful dobro motivacijo pri učenju. Rada bi se vpisala na Akademijo za gledališče.
Zavedati se moramo, da so temeljne zmožnosti tiste, ki jih vsi posamezniki potrebujemo za osebno izpolnitev in razvoj, dejavno državljanstvo, socialno vključenost in zaposlitev. Iz te neločljive povezanosti pa seveda sledi, da je tudi za učinkovit razvoj teh zmožnosti potrebno sodelovanje najrazličnejših partnerjev, tako na lokalnem, kot tudi na nacionalnem in na mednarodnem nivoju. Kajti le sodelovanje različnih partnerjev lahko pripelje do uspešnega izobraževalnega procesa. Ta proces ni osamljen, mora biti vpet v druga prizadevanja, mora temeljiti na povezovanju. Med deležniki morajo biti tudi učeči se, kajti oni najlažje povedo, kaj potrebujejo, katere so njihove ovire, kako bi se jim dalo izboljšati pot do znanja in spretnosti. Le s skupnimi močmi smo torej lahko uspešni tudi v prihodnje, ko bomo doseženo nadgradili v nadaljni fazi uresničevanja Evropskega programa za učenje odraslih. It is essential that we keep supporting these people so that they can fully enjoy their rights and keep on learning and develop as citizens and as workers.